najlepša hvala, da ste se prijavili čas in nam boste pomagali spraviti med bravce tretjo knjigo naše zbirke Skrita literarna dediščina Dolenjske in Bele krajine. Nekateri ne veste, začeli smo z izdajanjem knjig avtorjev, ki so pomembni z pokrajinskega stališča za Dolenjsko in Belo krajino. Pred dvema letoma je izšla slikanica Kam bi šel, kam bi šel. Lansko leto smo izdali nove pravnice Ilke Vašte, ki jih je avtorica pripravila za izdajo sama, pa ji žal ni uspelo tega izdati. Pregledali smo gradivo v domoznanski zbirki knjižnice Mirana Jarca, s katero odlično sodelujemo tudi sicer in nas gosti, gosti se delati naše prireditve. Tretja knjiga zbirke je posvečena Tavčarju, pravzaprav 170-letnici njegovega rojstva. Izbrali pa smo Otok in Struga, ker je to edino delo, ki je povezano, Tavčarjevo delo, ki je povezano z Dolenjsko, in ker sta nam Otoček in Struga, nam Dolenjcem, blizu. Da je Tavčarjevo delo še vedno zanimivo za bralce, boste verjetno razbrali tudi iz današnjega pogovora. Naš gost je profesor dr. Miran Platnik, ki je tudi avtor spremne besede. Naša zbirka namreč ni namenjena samo bralcem iz užitka, ampak želimo, da bi imela dodano vrednost, spremno besedo, in naš gost to spremno besedo res izčrpno pripravil. Mislim, da boste slišali veliko zanimivega. Seveda moram povedati, da zbirke v taki obliki ne bi mogli izdajati brez podpore mestne občine Novo mesto in Krke, ki je naša glavna pokroviteljica, tako da se posebej zahvaljujem. Zdaj pa predajam besedo Neži Cerinšek in našemu gostu in verjamem, da boste uživali v pogovoru. Nekje na Slovenskem stojita graščinici Otok in Struga. Njihov prebivalci so med seboj sovražni, kakor nekdaj Monteginka poleti. Vzrok sovraštvu bile se obiteljske razmere. Otoškega grofa Milana, da si oženjenega, očarala je bila struške baronese Zore divna lepota in me obema umila se je žareča ljubezen, ki ni ostala brez nasledkov. Moralični doskok pa je bil, kakor zahteva dramatična pravičnost, obema poguben. Grof Milan se usmrti in valovi vržejo čez par dni njegovo truplo na brod. Baronesa Zora pa zblazni in kakor bi na tej katastrofi še ni bilo dovolj, zgrabi sodnija Zorinega brata, barona Konštantina, ker se je sumilo, da je on v vodo pahnil grofa Milana, s katerim so jo baš na usude polni večer videli v hudem prepiru. Tako je bilo delo Ivana Tavčarja, Otok in Struga, povzeto v kritičkom zapisu slovenskega naroda iz leta 1888. Zapisom pa je spremno besedo k Tavčarjevi noveleti obogatil profesor dr. Miran Platnik, ki je danes naš gost. Noveleta, katere osrednji dogajališči sta Dolenjska gradova, Otok in Struga, je išla v sedmih nadaljevanjih leta 1881 v Ljubljanskem zvonu. Profesor dr. Miran Platnik, najlepša hvala, da ste se odzvali našemu povabilu in tokrat mi izdali delo napisali spremno besedo. V vodu današnjega srečanja nas prosim popeljite v čas nastanka dela in takratno dogajanje na slovenskem literarnem območju.
Jurčič je bil poznana literarna figura, najpomembnejši ustvarjalec v 70-ih letih, torej preteklo desetletje je bil Jurčičevo ime metafora za slovensko literaturo, pomemben Slovenec. Najbolj pogosto je bilo od Slovencev omenjeno njegovo ime. Veste, da imamo danes eno priložnost na digitalni knjižnici Slovenije otipkati ime pa primek in potem pogledati, kako se pojavlja, kakšna dinamika njegovega pojavljanja v literaturi. In Jurčič je med vsemi drugimi figurami zasedal prvo mesto. Leta 81 Jurčič umre in kot je običajno, po smrti se ljudi pozabi in nastopi nova figura, ta nova zvezda na literarnem nebu je bila zvezda Ivana Tavčarjeva. Tudi lahko rečemo, da je Otok in Struga tekst, s katerim je Ivan Tavčar vstopil na slovenski Parnas, vstopil na to sceno ne, in prav simbolično in tudi ne samo simbolično, direktno prevzel žezlo slovenske literature iz Jurčičevih rok. Tavčar se je sam imel za Jurčičevega naslednika in je s ponosom to tradicijo literature, torej to obladovanje medija, brez katerega slovenske nacije ne bi bilo, vzel v svoje roke. Tako da leto 81 je kljub temu, da je bilo zelo malo literarnih tekstov, poleg Jurčiča pa Tavčarja, danes teh tekstov, če jih zdaj začnem naštevati, nihče ne bo več prepoznal. Kljub temu lahko rečemo, da je bilo leto 81 prelomno. Takrat se je začela literarna scena dogajati pod blagovno znamko v imenu Ivana Tavčarja, ki je v naslednjih desetletjih postal prvo ime. Ne samo na področju literature, tudi na področju publicistike, potem je prevzel tudi politične vloge, postal je bančnik, pozneje, ko je prišel do političnih prelomov, je imel vloge, danes bi rekli ministrske vloge, ne, bil je član vlade, skratka, Tavčar je z letom 81 vstopil v slovensko kulturno zavest prav s tem delom Otok in Struga. No, in če se... Večkrat to bo prav potrajalo, ne? Zdaj ne vem, kdo me bo umiril. Neža me ne upa očitno, mogoče bo Jožica prevzela to vlogo, tako bo dosti, ne? Tak glas znak, da je, ne? Kar je preveč, pa preveč. No, če se stavim pri oznaki noveleta, ki je v Tavčarjevi prozi razmeroma pogosta, sodobni laični bralec pa se z njo ne sreča velikokrat, vas prosim, da nam poveste, kaj ta oznaka pravzaprav pomeni. To bo pa res čisto na kratko, ker s tem se nisem natančno ukvarjal, je pa naloga. Mogoče za kakšno žrtvo med diplomanti, da se sprehodi skozi teh nekaj deset besedil, relativno malo besedilje, ki imajo v slovenski literaturi vrsto oznako noveleta ali pa v slovenskem prevodu novelica. Tavčar je bil najbolj strasten, najbolj ustrajen uporabnik tega izraza. Lahko bi rekel, da je celo izumil ga ni, ker so ga že pred njim uporabljali, ampak to je redko ime. Že novela je redko, da pa reče nekdo noveleta, je pa sploh redko. In Tavčar je imel še povrhu eno poseben odnos do teh izrazov. Čutil se je, tak je pač bil energetik, malo robusten, večkrat hlastov je po življenju, dograd je pisal dolgo literaturo, rad se je hvalil s to svojo literarno kondicijo in je namenoma nekako skromno označeval svoje tekste. To, kar je imenoval noveleta, v svojem opusu je tam od 2010 do 16.010 dolge stvari so to. Danes bi rekli srednje dolga pripovedna proza, Otok iz Struge je ena izmed najdaljših teh reči. Ampak, če rečemo novelice, se vsak nekaj drobnega predstavlja, ne, noveleta. To je nekaj obvladljivega. Ne. V resnici je Tavčar delal pod tem, s to oznako označeval že tam, recimo, take stvari, kot je tole. Ne. To ni čisto kratko. Rabiš dve uri, da recimo prideš skozi. Se boste vprašali, kaj pa je potem mu pomenila novela, torej nekaj, kar ni kratko, brez te pomanjšane končnice. Z novela je tudi zelo dolgi tekst označeval. To, če bi mi danes rekli, roman, ne?
To je vse samo enkrat uporabil pri romanu, na to vam se rečemo roman, pri Jane Sonce je dolga pripovedna proza, temu je rekel, da je novela. Kaj pa potem za roman? Ta Tavčar je bil očitno en register, bolj proti dolžini usmerjenja. Za roman je pa poimenoval samo eno svoje, zelo dolgo delo, za dva romana, pravzaprav in za kongres. To je tisto, Tavčar je ne moramo zgled, je malce zgled teh današnje veljave teh izrazov. Je pa pomembno zato, da vidimo, kako je ta poetika, ki se oblikuje in ki jo skušajo potem razne literarne teoretike upisati v literarne teorije, leksiko, enciklopedije, kako je to individualna reč. Tavčar je mu svojo, Jurčičev mu svojo, Polina Pajkova je imela svojo, Krstnik je spet po svoje te stvari poimenoval, tako da zdaj potegni črto, pa reči novelete je tole, roman je tole, povest je tole, to je izmišljanje. Lahko rečemo, pri Jurčiču je roman tole, pri Krstniku je tole, pri Tavčar je tole in temu bi se rekli, da smo objektivni. Vse ostalo, kar boste brali v pametnih knjigah, ki so jih podpisali pametni ljudje, je literarno vedni konstrukt, to je literarno vedna fantastika. Tega se gremo, zato nas prečujejo, zato da lahko učenci v šolah odgovarjajo na vprašanje, povej, kaj je noveleta, povej, kaj je povest, povej, kaj je roman, vse to je treba imati zelo, zelo zrezeno. Eno so šolske resnice, drugo je pa tisto, kar izberemo iz živega gradiva, živo gradivo je ponavadi. Ne, da je čisto odstop, ampak v veliki meri ne ustreza temu, kar beremo v literarnih teorijah. Imena junakov v Tavčarjevih delih so premišljena, ker jim pogosto določajo osoben značaj. Kako pa je z imeni v tom stroki? Imena so ena sveža literarno-zgodovinska tema, čist sveža ne, ampak zdaj je spet v porastu zanimanje za to, da skozi imena dobimo še kakšno drugačno literarno sporočilo, ko gremo natančno videti, kakšne imena so si avtori izbirali. Nazadnje je se tega dela lotil Tim Pogačar za prav statistično analizo, lepo je šel skozi vse, kar je na internetu dostopno in ima zdaj ve točno, koliko Janezov je, koliko Andrejov je, koliko je Barjet in tako naprej. Pri Otok in Strugi lahko rečemo, da odstopa od naše predstave, iz kakšnega personala je slovenska literatura. Če bi vas na pamet vprašal, kakšno je najbolj pogosto ime v slovenski literaturi, no, a si kdo upa? Janez, France, Tone, Mojica, Marjeta, to so taka klena slovenska imena. Tavčar ne, Tavčar si jo, dobro, v drugih delih si je izdelil slovenska imena, ne vseh, ampak v toki iz drugih večine imen, razen teh, so vsa meščanska, so vsa, bi rekli, imajo prizvok nečesa eksotičnega, nečesa tujega, nečesa, kar ne pripada kmečki kulturi. In da se je tako odločil, ni bilo samo umevno. Na podoben način so se odločali redki avtori in to tisti avtori, ki so potem v literarni zgodovini niso opustili nobenega sledu, še zdaj se zame pojavlja interes. Recimo Polina Pajkova je doživela izrazito kritiko, zato ker je v, pardon, ni bila Polina Pajkova, čeprav spada tudi pod isto blagovno znamko, Luiza Pesjakov je doživela kritiko, prav zaradi izbire literarnih imen v romanu, ki zdaj postaja klasika, to je v romanu Beati dnevnik 1887, nekaj let poznaje je šel tale zgodbice. Tam noto so Richard, Dora, Rosa, Viola in taka meščanska imena in kritiku se je zdelo pomembno izpostaviti prav to, zakaj slovenski avtor izbira vse lepo s tem tekstom. Imam pripomp, ampak zakaj si je morala avtorica izbrati tuje ime na slovenski avtor, si morala slovensko literaturo izbirati domača slovenska imena. Tako, kot da bi se odpovedovali temeljni funkciji, ki je literatura imela in to je izpostavljanje slovenstva. Slovensko literaturi ne nastopa slovenski, ki ga mora že navzven značiti domače slovensko imeni.
In tale, jaz tega se ne vem, to je zagonetno vprašanje. 10 dni že sem jaz zdaj zmaščuje za vse, kar je morala pretrpeti pod mano. Ne. Ni edina, ki je trpela pod mano, to je edina reševalna okoliščina. Ne. Samo dve imeni si je izbral, ki ste slovenski. To je Vitez, med stranskimi osebami je to Vitez Trd, že ime pove, da je to negativna oseba, grob, okoren, beseda Trd ni nekaj, kar bi nagovarjalo k pozitivnim pričakovanjem. Pa potem še imena glavnih dveh junakov iz predzgodbe, to sta Zora pa Miloš, Milan, ne, ki končata samomorom, torej Slovenci bi lahko rekli, edina dva, ki imata slovensko ime, končata žalostno. Ne. Kaj je hotel ta vsem spočiti? Ne vem, ne upam špekulirati. Ampak zdi se, kot da je v vsem tem jugoslovanskem, slovenskem, panslovanskem odušanju obstajala nekje na polzavedni, nezavedni ravni ena distanca, ne, oziroma ena previdnost, ki eno sporočilo, ne, ki je poskušalo pokazati, da stvari niso črno-bele, da ni samo Slovani, niso samo pozitivni, neslovani, negativni, domače, ni samo dobro, tu je slabo, ampak da so te zadeve pač kompleksne. Temu se bo treba še posvetiti. Ne. Zato za ta odgovor ne pričakujem odlične ocene. Pozorni bralec lahko med probiranjem ugotovi, da je Tavčar lokacije gradov zamenjal. Zakaj je to storil in kakšno simboliko je s tem odkako delo? To, da sta lokacije Struga po otok zamenjali, je opazili pozorni pedanti literarne zgodovine že takoj na začetku in strokovnjaško ugotovili, ne, da je to storil Tavčar zato, da bi lahko truplo Zore priplavalo do pristalo na otoku, torej na nižje obstrugi. Tako je bila zgodba narejena, da se drugače ni moglo narediti. Ne. Jaz pa špekuliram še, da je še en razlog za to zamenjavo lokacij. Namreč roman Otok in Struga ni edini roman s tem imenom na slovensko. Mira, ki je pisala roman z enakim naslovom, s to razliko, da Struga ni z veliko začetnico v naslovu, ampak z malo začetnico, zato ker gre za, pa tudi Otok je z veliko samo zato, ker je na prvem mestu, ker je na začetku stavka. In gre za metaforo, gre za metaforo, ki hoče povedati, da je Struga neukrotljivi, vitalni tok življenja, ne? Otok je pa zatočišče, kjer se vse to umiri. Ne? Se to verjetno, če bi šli gledati po svetovni literaturi, bi našli najbrž takih kombinacij še več. In pri razlagi tega romana bi lahko rekli, da je Tavčar šlo zato, da pokaže, kako se nekaj, kar na začetku ni v redu, kar vsebuje napako, ne, ta ljubezenski nemir, neuspešne zveze med člani sprtih rodbin, se morajo enkrat umiriti. Ne, in ker je otok metafora za utopijo, ne, pogosto v svetovni literaturi, potem pomeni, da se mora zgodba na otoku končati. Ne. Konča se seveda tako, da se to osebe, ki so živijo na Strugi, ki je razdrta, ki je nesimpatičen prostor za življenje, da se te usode preselijo na otok. Ne. In da je normalno, ne, da je ta simbolika, da se konča na otoku. Edino eno napako ima ta razlaga, to je, zakaj se potem roman tako Tavčarjev kot od Malečkove ne konča, ni naslov, zakaj ni obrnen, Struga in otok. Ne. Se zreja, najprej vse v Strugi začne, Struga je tam, ker je prvota, ker so nemirne zadeve, ker so konflikti, potem se pa vse skupaj lepo umiri, najprej v prvi fazi sicer ne z Milanom pa Zoro, ampak v drugi fazi se pa z Konstantinom pa
se je fino, se pa zgodba konča in konča se na otoku, lepo se naselita, umirita, skratka, najdete zavetje in ja, a lahko izrečem kritiko Tavčarju, pa zraven še Marjaškovi, zakaj je Tavčarja plonkala, ne? Se ni prepovedano plonkati na Slavoje, to je Antigonovo čudo, ne? Pa nihče ne obtožuje avtorjev plagiata, ampak zakaj si je morala Marjaškova enako, v enakem zaporedju izmisliti naslov svojega romana? Zdaj bi lahko, glede na logiko dogajanja, bil naslovljen drugače. Jaz se spomnim iz predavanj Jožeta Toporišiča, ki je nekoč vzel Murnovo pesem, pardon, ni bil Murn, Jenkovo pesem, in jo je iz svoje interpretirali študentje. Pa je rekel, prva kitica prima, lepo smo šli skozi, vse se je klapal, rekel, stvari štimajo. Pri drugi kitici mu pa ni več ustrezalo in je izrekel ostro kritiko, da bi on to pesem čisto drugačno napisal, kot pa Murn. To se nam je zdelo nezaslišano, da si Jože Toporišič kakorkoli velik. Vele pomemben, ne, da si dovolji tako kritiko literature, ampak ja, pomisel ali pa dvom, lahko dvom je pa vendarle dovoljen. Nekje na Slovenskem se vije precej mogočna reka med širokim poljem. Hudobna voda je to. Kjerkoli se zavija, se zajeda globoko v ilnato zemljo ter napravlja peneče vrtince. Dolgočasno oljše in senči bregove. Če pa se izdalje ozreš po tej vodi, se ti zdi, da je struga nalita s samim črnilom. Prav pri bregovih raste noče v kamigleno in tista resna ta povodna trava, ki se sedaj vzdiguje, sedaj zopet tlom potaplja, kakor bi s svojim nemirom hotela pokazati, da tudi mi ni povoli mokro stanišče v temnih valovih. S ilustracijami valov, bregov, gradov in ljudi, ki so v njih živeli, je tokratno izdajo dela obogatila likovna pedagoginja Vida Cizer, ki jo vabim veseli. Kako ste se lotili ilustriranja? Katere motive in tehniko ste izbrali in zakaj ravno te? In ste se pri ustvarjanju prepustili zgolj v domišljiji ali ste ilustracije prilagodili današnji podobi? Lepo pozdravljeni. Tudi jaz imam to srečo, da ne želim imam. Takole bom rekla, kako sem se lotila ilustriranja. Najprej sem zgodbo večkrat prebrala, te sem pa razmišljala, kaj bi ilustrirala. Imela sem več idej, šla sem jih pa malo manj. Šla sem tudi na ponovdih, na sprehod od gradu v Točec do Struge. Razmišljala sem, kako so bili glavni junaki oblečeni, kako so bili obuti, kakšne so imeli frizure. Skušala sem se čim bolj uživeti v čas, v katerem se je ta zgodba dogajala. Zdaj imam pa ilustracije kar seboj. Tako da začela sem s Contessa Serafino, kako bere pismo, to je bila prva ilustracija, potem Zora s cvetjem v naročju, grad Otočec, taj tudi na naslovnici. Tukaj sta Ana, kuhinja Ana in mislim, da Elisa. Gospoda gre na mor, v gor. In pa še grof, zdravnik Konstantin pred cerkvijo nad Strugo, kako pregleduje bolnike. Preveč pa tukaj smem povedati, ne? Kako je pa s tehniko? Tehniko sem izbrala akvarel, ker daje take nežne pastelne barve in kako pričara pri tih preteklosti. Bi pa še to povedala, da so mi tudi domači pomagali.
mož, hčerka, sin, svakinja pa tudi nečakinja, da so se postavili v določeno vlogo. Branje, na primer branje pisma, zavijanje, pobijanje roke. Pa z mojočice, mojočice so bili tudi ves čas v stiku, ki bi je tudi pomagala pri izbiri motivu. Hvala. Živela je silna. Upam, da ne. Na začetku prebrani kritiški odlomek iz slovenskega naroda je bil zapisan o dramatizaciji dela leta 1888. Torej, vemo, da je Tavčarjevo delo Otok in struga vsaj v naslovu odmeval v kasnejšem romanu, ampak lahko sledove tega, sleditega Tavčarjevega dela vidimo tudi kasneje. Ja, glavna slaba, da se je dogajala prek dramatizacije, ne, z ponatisi Otoka in struge. In ne glede na to, da so le kasnejše ocene dramatizacije Otoka in struge včasih tudi zelo distancirane, če što ne ustreza več današnjemu času, so te dramatizacije se dogajale tako rekoč do našega časa. Nazadnje, ko so bila z njeno na strugi, ko so pa to živo videli, ki se to dogaja, je vodnik, vodič po gradu bil navdušen nad idejo, nad tem, da bi se ponovno zelo to dramatizacijo oziroma igre. Ne, ne vemo, kakšne obliki bo to naredil, ampak prav gotovo bodo teksti, ki so ohranjeni, torej scenarij, ne, dramatizacije, prišle prav. Ni šlo samo za eno dramatizacijo, več ljudje se delovalo, je pa zgodovina teh dramatizacij, ki so skrbele za slavo tega teksta, nekoliko skrivnostna, ne? Ni čisto jasno, kateri ljudje so bili pri tem udeleženi, v kopisu najdemo ena imena, časopisna poročila govorijo o drugih imenih, jaz se v to ne bi želel spuščati, ampak prav gotovo je perspektiva Otoka in struge tudi še v turističnih opiskih, ne, na katerih bo tekst, na katerih bodo tekst odigrali. Kako ga zdaj Maj, ne, vodnik igrata njenega graščaka, ne, ampak to je brez kakšne zgodovinske osnove. Zdaj naprej bo vsaj ta osnova, torej tekst, besedilna Tavčarjeva upodobitev dogajanja s drugim. Kampi noveleto Otok in struga znotraj Tavčarjevega opusa vesti po pomembnosti in načinu pisanja in kako je s prepletanjem romantičnih in realističnih prvin tem delu? Zdaj bom pa ješ čist kratek, zato ker ta periodizacijska vprašanja mi ne ležijo. Zdaj se upam povedati, da ne znam odgovoriti na to vprašanje, včasih bi se mučil. Ne? Hvala Bogu so literarni zgodovinari nanje že odgovorili, ne? In mi ni treba izumljati odgovorov. Pri Otok in struga ni najboljši primer za ta prelomni trenutek v slovenski literaturi, ki naj bi značil prehod od romantike k realizmu, torej nastop realizma. V tekstu sceni imamo oboje, torej tako romantične scene, idilične opise, ampak objenem pa tudi zelo jasno, decidirano, zelo razločno, prav programsko upeljane realistične scene. Se Tavčar ni uporabljal izraz za realizem, on je rekel, da je to prozaika, podoben kot Krstnik je tudi uporabljal ta izraz. Ne? Tako da mi malo se izmišljujemo, ko uporabljamo izraz realizem za te literarno oblikovne prelome, ki so se takrat dogajali. Skratka, ta tekst ni najboljši zgled za te premene, za to spremembo oblikovne paradigme. Ta tekst bo postal kljub temu pomemben med Slovenci, prav zato, ker se je lotil konkretnega dogajališča. Ne? To dogajališče, ki je tudi danes pomembno, ne samo med hoteliri, ne samo takrat, ko imamo denar z vaučerje, da jih porabimo za, kako se temu reče, upravljanje gospodarstva, ne, na teh prestižnih turističnih lokacijah, ampak zato, ker gre
Tavčarjev v Noveleta je svojo, ima velik del svoje slave, svoje pomembnosti, svojega ustrajanja v kulturni zavesti pripisati prav temu lepemu dogodišču in pa ljudem, ki živite tukaj, s temi kraji identificirate, jih predstavljate vzven. Torej, ne glede na to, da ne gre za pokrajinsko povest, bo iz tega lokalno-patriotskega razloga povest ustala v kulturno-zgodovinskem spominu, ne samo na tem teritoriju, ampak v celi Sloveniji. Obiskali ste gradova in napravili nekaj fotografij ter jih objavili na Geopedi. Fotografije pa so tudi del današnje izdaje Noveleta. Kakšen je bil vaš vtis o današnji podobi gradov in ali je za avtorje spremne besede običajno, da obiščejo dogajalne prostore pripovedi, ki so predmet njihovega poučevanja? Najboljše vprašanje danes. To je, mene fotografija veseli, kogar to zanima, sem bo že pogooglal in bo našel o tisoče teh fotografij. No, trenutno sem jih za starejše obdobje omaknil, ker me slikovci zasledujejo in poskušam malo priseti sledi za sabo, ampak se bodo spet pojavili na spletu. Ne, to ni običajno. Ne. Literarni zgodovinarji so ljudje, ki pišejo tekste. Ne. Slikovna dimenzija je postala pomembna in tudi geografska dimenzija literarnega življenja je postala pomembna šele v zadnjih desetih letih, temu rečemo prostorski obrat, zavest o tem, da je prostor pomemben element, pomembnejši element literarne strukture, kot je bil opažen doslej. Zdaj so bila obdobja v literarni zgodovini, recimo pokrajinska povest v 20-ih letih prejšnjega stoletja, ampak vendarle se je literatura ni brala z namenom, da bi reprezentirala prostor, medtem ko pred dobrimi desetimi leti se je pa ta obrat zgodil tako v slovenski kulturni zavesti, kot tudi po svetu. Mi nič ne izumljamo, mi samo prevzemamo vzorce obnašanja in pa dojemanje stvari, ki se dobro zgodijo že nekaj let prej po drugem, po velikem svetu. No in ne vem, čemu pripisovati vredno, malo značajev, malo občutljivosti na te spremembe v kulturi. Odstal sem se na to, ne? In zdaj delam literarno zgodovino tako, da hodim po terenu, slikam spomenike, ljudi tudi, ki te spomenike predstavljajo, pokažejo, ne, ali pa skrivajo, nekateri celo skrivajo. In mi je to všeč. In bom to še naprej počel. In če bi bo kdo od prijaznih ljudi ponudil priložnost za to objavim, kot je ta knjiga, toliko boljše. Ne. Če ne bo knjige, bo pa pač ostalo nekje na internetu, ampak na vsak način v javnem dostopu in opremljeno s licenco javne uporabe. Torej te slike, ki so krasijo to knjigo, so zraven tudi na Wikimedijini zbirki, torej na lokaciji, ne vem, ki imajo to locirano nekje v Ameriki verjetno, kjer ljudje, ki slike na to mesto, mi po slovensko temu rečemo zbirka, s veliko začetnico, se v izhodišču strinjamo, da to postane tako javna last, da se ne lastimo avtorskih pravic. Samo avtorsko ime, če ga avtor napiše, je treba citirati, vse ostalo je uporabno, brez spraševanja, komorkoli, kadarkoli, za spreminjanje, za ponatise, za služenje denarja, za kakršnekoli namene. Ko se jaz predstavljam tudi, da bo kulturna dediščina počasi postala bolj uporabna, ne, in da bo pač živela svoje življenje, ker če bomo dediščino samo skrivali, ker uradno tega niti ne bi smo slikali. To, kar je zabeleženo, kar je v registru kulturne dediščine kot kulturni spomenik, tega ne smemo slikati kar tako. Slikamo samo lahko za privatne namene, objavljati tega brez dovoljenja in s tem se ga ne smemo. Ne, ne Blejskega otoka, ne Aljaževega stolpa, ne Struge, ne otoka, ne zaradi avtorskih pravic, ampak zaradi dediščinskih pravic. Zariban zakon je na slovenskem, ki odstopa od običajne zakonodaje po svetu, drugje, ne v vseh državah, no, ampak pri prosvetljenih državah se te stvari lahko privoščijo in slikajo na slovenskem žalbi. S tem, ko dajemo to kulturno dediščino v javno last, sami od sebe,
nastopamo proti tem zaribanim zakonom, ne, in poskušamo poskrbeti za to, da se bo slovenski kulturi tudi vnaprej dobro vodilo. Letos praznujemo 170. obletnico rojstva Ivana Tavčarja. Zanimivo je dejstvo, da se v literarno-zgodovinskih krogih več pozornosti posveča smrt kot rojstvu avtorjev. Zakaj je to? Ja bom pa čist krati, ker smo verjetno bolj morbidna nacija, kot bi to rad imel. Tavčar se je od kmečkega fantiča povzpel do moža na visokih položajih. Bil je predstavnik deželnega zbora, ljubljanski župan, med drugim tudi prvi predsednik kluba biciklistov. Nekaj teh drobcev iz njegovega življenja ste z nami že želeli, ampak nam jih lahko zaupate še nekaj. In nam poveste, kakšno vlogo je imela v Tavčarjevi zgodbi njegova žena. Jaz bi rajši kot o ženi govoril o njegovi prvi ljubezni. Žena je tako, kot je pač žena. Ne? Kaj da rečem? Žene pripovedujejo te zgodbe, ne moški. Moški pripovedujejo zgodbe iz zgodnejšega obdobja življenja in Tavčar je imel kar razborito, no, ljubezensko življenje temu ne bi mogli reči, ampak trn, ki je svoje ljubezenske imel, to zelo visoko. Ne? Nesmrtno se je zaljubil kot gimnazijec v neko deklico z imenom Emilija Garci. Pisano. To je bila pohčerjenka najbogatejšega Ljubljančana in najbogatejšega Slovenca tistega časa. To je bil Fidelis Terpinc. Ne? Fidelis Terpinc je tista oseba v slovenski zgodovini, ki je poznana po svoji poroki, po svojem bogatstvu, seveda pa po svoji poroki z tako imenovano glažano to princeso Fino Češkovo. To je bila pa nesvojna nevesta Matija Čopa. No in Fidelis Terpinc je imel v zgodnejšem obdobju svojega življenja pa še med druge ljubezenske zveze, iz katerih je nastala Emilija Garci. Pripravil je svojo ljubo ženo, da to svojo nezakonsko hčer ali predzakonsko hčer posvoji. Mislim, da tega, vsaj kmeca tako piše, žena prej ni vedela, ampak prišlo je potem do sklepa, ne, da to storite. No in v to bogato dedinjo se je zaljubil Ivan Tavčar, prej hodil Terpinčevim puncom očeti in študirati. In mu to ni bilo dosti s srečevanjem pod budnim očesom matere v domačem salonu in je še po noči hodil pod njeno okno razgrajal. Najel je eno družbo, da so tam prepevali in tudi ljubljeno in to je bilo usodno za njegovo gimnazijsko izobraževanje. Moral je zapustiti gimnazijo in to je tudi razlog, zakaj je prišel v Novo mesto, ker je bil tukaj ministrica Žina Ratisa Rodriga in je moral se prešolati, ne, tako da je nekaj časa hodil v Novo mesto in v tem času spoznal lokacijo, otok in struga. Tudi poznejše ljubezenske zveze so bile take narave. Najprej se je zaljubil v hčerko deželnega glavarja, barona Winklerja. To ni bilo uspešno. No, tudi Franja Tavčar, njegova žena, ki danes bi se rekli, da je bila zelo, zelo mlajša od njega, ampak je tudi samo 17 let mlajša, je bila pa pravzaprav tudi premožna, ampak tokrat tretji, mu je pa zveza uspela. Toliko od teh ljubezenih odsvirkov. Nekako je pa dom zakon bil videti, nič ni v enih poročili, da bi bilo kaj narobe. Lepo, gospa je bila mlajša, lepa, aktivna, narodna dama. Tavčar je bil pomemben slovenec, v par ste imela svoje naloge, naredila sta pol 5 otrok ne, in to je kar dosežek. No. V teh dneh bo išel prevod Visoške kronike v angleščino. Kako je sicer spravljali Tavčarjevi del? Na to vprašanje nisem pripravljen, nisem šel gledati, kaj se so prevajali. Tavčar ne spada med nebe prevajanje slovenske avtorje. Vsaj primerjati se ne more z kakšnim Bartolom, ne, ki je prevodna zvezda, pa recimo z Borisom Pahorjem, ki je tak status mednarodnega avtorja. To sta tudi avtorje, ki so jih predlagali za nagrade.
pijančarje, pravzaprav bi moral še omeniti pijančarje tudi prevajamo, pa na pr poeziji, žalem, vrtavčarje, tega ni bilo toliko, nekaj je le avtor, ki je pisal literaturo za to, da bi bila, da bi služila Slovenca. Mi danes fantaziramo o tem, kako se bomo v prevodih, kako nas bodo zavedali skozi prevode, kako se bomo postavili na kulturni zemljevid sveta ne, skozi prevode. To hrepenjenje je sicer legitimno, ne, ampak ni v skladu z načinom, kako je slovenska literatura nastajala. Slovenska literatura ni nastajala zato, da bi se mi kazali tujcem, ampak je nastajala zato, da bi se slovenstvo sploh vzpostavilo, ne, da bi iz naroda kmetov, ki ni bila kulturna populacija, nastala kultura, da bi se človek ugledal, Slovenec ugledal v tej literaturi in se prepoznal, tako da kakšnega tujega recipienta pravca, absolutno avtori pisci niso imeli v misli, to so šele današnje ambicije. Ne. Fajn, ne, če do tega pride, ne, bomo podprli, ker se da, imamo tudi dobre prevajalce, ampak podobno kot so imeli že problem pri Cankarju, ne, Cankarja prevajati še tuje jezike, v nemščino da, ampak v nemščino je že problem. V nemščino zato, ker je pripada temu kulturnemu prostoru, ker je eden izmed avtorov, ki se jih da primerjati z drugimi, ampak je kljub temu to problematično. Ne? Pri Tavčevi pa ne bi reč temoriral, kaj bo to šlo, v katero zgodbo to šlo. Kakšno je mesto Ivana Tavčevja v slovenskem literarnem kanonu danes in kako se je njegov položaj spremenil skozi leta? Mislim, da sem že kar nekaj odgovoril na to temo, torej, ko je Juržič umrl, je Tavčar povzel njegovo vlogo in je ostal visoko na lestvici, če lahko govorimo o literarni lestvici. Ja, lahko govorimo, ker lahko preštejemo vse omembe avtorja. V digitalno knjižnico Slovenije, ki je banka podatkov o tem, kako so figurirale te korifeje, ne, literarne, katerekoli druge, tam lahko pogledamo, koliko je zadetkov, kolikokrat so bili omenjeni z imenom in priimkom, z začetnico imena pa priimkom in se približno da napraviti lestvico pomembnih avtorjev, tam Tavčar zelo visoko kotira, ni na prvem mestu, ampak je pomembna oseba. Vsako leto, mislim, da je okrog 100 omen, vsako leto tudi vsaj eno delo izzide v ponatisu, nekaj se skratka okrog njega ves čas dogaja. Večinoma z računskih razlogov, ker je spadal v šolski kanon, ta oče bi se niti pa bat, tako da bi izginil z slovenske kulturne zavesti. Struga je sedaj razvalina. Na otoku pa je vse polno življenja, vse polno otroškega krika. Baron in baronica čutita še vedno tisto srečo, ki je delež ravno pričetega zakona. Preteklost je pozabljena in vsi upise upirajo na prihodnost. In mi želimo, da bi ima vir zakonske te sreče tekel še dolgo časa in da bi ne vzahnil tako kmalo, kakor se le prerado zgodi v prozaičnem našem življenju. S temi mislimi, ki zaogrožijo Tavčarjevo delo, zaključujem današnji večer. Zahvaljujem se vam in vam želim čim več radosti ob prebiranju proze in ravno prav prozaični. Hvala. Danes še bilo kakšno vprašanje za gosta ali za profesorja Klatnika ali za gospod pedagoginjo, ilustratorko, še tukaj vprašal, mislim, da imamo še toliko časa. Ne? Potem se tudi jaz zahvaljujem za to, da ste prišli, zahvaljujem se Neži, profesorju Vidi in predvsem upam, da bo knjiga našla pot pravcem. Vas pa prosim, da se malo še pomudite pri teh plakatih. Ustvarili so jih namreč učenci in dijaki, ki so se prijavili na natečaj Slovenščina moj, tvoj, vaš jezik. Ti večji plakati so prišli prav iz Banja Luke, izdelali so jih
učenci dopolnilnega pouka slovenščine, potem sodelovali so seveda tudi učenci novomeških osnovnih šol, šolskega centra. In hvala Bojani, da je poskrbela, da je ta razstava danes tukaj, jutri je ne bo več, zato vabljeni, da pogledate. Hvala lepa. Thank you.